Pri otrocih je prav gotovo okužba dihal nekaj zelo pogostega. Razlogov za to je več, v prvi vrsti zato, ker se seveda viruse, oziroma mikrobe podajajo bolj širokosrčno skozi igro, bolj se družijo in seveda nimajo teh zadržkov kot običajno odrasli, ker se tega tiče distance med njimi manjša. Na drugi strani, ko tak mikrob preskoči iz otroka do otroka, seveda naleti veliko krat še na učeči imunski sistem. Otroci se šele privajajo na to, niso preboleli vseh bolezni, kot so jih preboleli njihovi starši, zato gredo čez te epizode bolj intenzivno, še posebej v prvih dneh, mesecih ali letih vrtca, potem pa se počasi to stanje umiri in to vedo starši, predvsem pa stari starši, zelo dobro povedati. Pri otrocih je stečino tudi to, da ko enkrat zbolijo, ko imajo vneto grlo, ušesa in običajno, se običajno te epizode relativno hitro odvijajo in potem je ta žal ponovno prisoten. Pri odraslih, ko se enkrat zaplete, pa je lahko, ko vnuk prenese babici z poljubom viruse, pa je lahko posledica tazga poljuba znatno bolj dolgotrajna in babica pri tem primeru preživlja daljše obdobje virusne okužbe. Skratka, otroški imunski sistem je sistem, ki se še uči in zato na nek način se temu skoraj da ne moremo izogniti. Del imunske odpornosti pri otrocih gre tudi skozi nečistoče. Zato včasih je dobro, da jim pustimo, da kljub vsemu so vključeni v svojo značilno otroško igro. Farmedika, vaš partner pri zdravju.